Zagotovo poznate kakšnega, ki v svojem življenju igra žrtev. Kako žrtev prepoznate? Ves čas se pritožuje, nikoli ni dovolj dobro, za nič nima biti hvaležen v življenju. Rečemo jim, da skozi jamrajo, kaj ne da? In obtožujejo, pa zagovarjajo se, iščejo izgovore za njihovo stanje, ali je to bolezen, ali so to finančne stiske, pa so krivi vsi drugi, razen on sam. Prepoznate to? Prepoznate koga v vašem življenju? No in takih ljudi načeloma drugi ne marajo. Zakaj? Zaradi tega, ker se ob njih ne počutimo dobro. Pravzaprav se zaradi njih počutimo slabše. Nekateri jim rečejo tudi, da so to čustveni vampirji oziroma, da nas pijajo, da nas srkajo, da smo mi potem na koncu brez energije, ker nam jo oni poberajo, zato da lahko še naprej jamrajo. Se pritožujejo, iščejo izgovore in obtožujejo vse okrog sebe. Pa vendarle, vsak človek bi moral imeti dovolj energije. Saj nam je vsem dana, ne živimo v pomankanju energije. Vsak ima dostop do nje, ampak je pa res, da potrebujemo nekaj znanja za to. In energetska samopomoč, izjemna knjiga doktorice Suzane Landripet je mnogim odprla oči, da vidijo, da vendarle ne potrebujejo ne vem kaj vse v svojem življenju, le nekaj znanja in lahko se priklopijo na tisto energijo, ki nam je pravzaprav dana vsem. No, dr. Suzana Landripet pa je danes tudi v naši družbi. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Pozdravljeni, hvala. Najlepša hvala, da ste se odzvali našemu povabilu. Moram reči, da ogromno naših gledalcev se je odločilo tudi za vaša brezplačna predavanja, ki pa jih pripravljate tudi v mesecu marcu. Ja. Jaz predlagam, da si te datume kar takoj pogledamo, da si lahko ljudje morda zapišejo. Poglejmo torej v predavanje, torej v marcu, v Ljubljani 10. in 14. marca, v Mariboru 13. marca ter v Celju 11. marca, vstop je torej prost in brezplačen, se pa predavanje obeta tudi na Primorskem, kaj ne da? Upam, da bodo organizatorji uspeli. Odlično. Na vseh teh predavanjih ljudje pišejo o tem, da spoznajo, da so živeli v prepričanju, da je življenje težko in da se morajo boriti za to, da bodo imeli dovolj energije, ampak jim odprete oči, da je vse skupaj veliko bolj preprosto in lahkotno. Seveda, sama sem tudi zdravnica in pogosto zdravniki tudi povejo ljudima, da je normalno, da smo po 30. letu začenjamo biti bolani. Ampak energetska medicina, ki je nadaljevanje uradne medicine in je znanstveno že v laboratorijama NASA raziskovana in potrjena, zagotavlja, da je naše dobro imetje povezano sa tim, koliko imamo življenjske energije in sicer specifične iz zemlje, strokovno se kliče matriks, a ne koliko smo stari ali koliko smo uspeli drugima ukrasti energije in podobno. Veliko krat opažam, da ljudje, sploh pa recimo po 50. letu, da se povsem sprijaznijo s tem, da so bolni, da imajo ves čas take in drugačne zdravstvene izzive, zaradi tega, ker je pač emšo tak, kakršen je. Ampak nam je verjetno dano, da smo ves čas vitalni, zdravi, da smo kot drevesa, ki ne umrejo zaradi tega, ker so bolna, ampak zaradi ljudi in ostalih vplivov. Seveda. Energetski mi naj bi bili kot en vrelec. Namreč imamo črpalku na dnu hrbtenice, imamo energetske mišice, ki nam rabijo, da se kar direktno priklopimo na vire energije v zemlji in ki gre na vzgor čez celo naše telo na vrhu glave višak van. Torej, naše resnične korenine na ovome planetu so tudi v zemlji. Ko mi živimo na planetu Zemlji, rabimo biti uzemljeni. In to je 80% naše energije i dobro imetja. Žal se premalo o svemu tome ve danas,
zaradi tehnologije, znanstvenog napredka smo se odtujili od narave, od vesolja in fizikalni zakoni tudi nam pomagajo, da se spet priklopimo nazaj. I nema apsolutno nikakvog razloga da vse do zadnjega dneva nismo vitalni in funkcionalni, kajti tudi različne bolezni so posledica na prvom mjestu primanjkljaja energije, a potem še seveda določenih napačnih vedenskih vzorcev, vzgoje, čustvenih reakcij ali potlačivanja čustva. Lahko bi rekli, da je torej Matrix na nek način vrelec mladosti. Seveda je Barbara N. Brennan, fizičarka, ki je takrat sodelovala v NASA-nim laboratorijama, je tudi dve knjige so na slovenskom prevedene, Moč zdravilnih rok in Prebujajuča svetloba. I tamo su različne klinične eksperimente in dokazila da Matrix vsaj za 10-15 let na nivoju celica izboljšuje metabolizam in se res pomlajujemo. In na tudi mojim delavnicama, kjer se učimo te zelo enostavne vaje, da se kar direktno lahko priklopimo na tisti vir energije, so bili in starejši in čez 80 in po kapi in sa umetnima kukima, kolenima in če so pridno vsaj 10-15 minut na dan to vadili, čez 2-3 meseca so res bili kot zmaji. Torej lahko uspemo vsi, samo nam je zakrnelo in moramo spet se s tim sprijazniti in aktivirati tisti rdeči pretok. To je naše znanje, ki ga imamo v sebi, samo zbuditi ga moramo dejansko oziroma se spomniti na to. Doktor Landrepet, kako pa se je pravzaprav, kakšna je tukaj zgodba zanje, da ste se sami začeli ukvarjati s takšnimi stvarmi, da ste jih začeli raziskovati? Ni veliko doktorjev, ki bi jih jaz poznala, da bi lahko rekli, da govorijo o energetski samopomoči, da o tem napišejo knjigo. Sami ste se izobraževali tudi v Združenih državah, kaj ne da? In danes pravite, da je energijska oziroma kot vaša knjiga, ki govori o energetski medicini, da je pravzaprav podaljšek nadaljevanja uradne medicine. Tako je. Žal pri nama vse rahlo zamuja, ampak denimo zunaj, v Ameriki je že mnogo zdravnika, ki so tudi in energoterapeuti, ali homeopati, ali akupunkturisti. Torej, pri nama šele prihaja tisto obdobje. Ampak jaz sem zgolj radi lastne stiske. Imela sem relativno težku astmu in uradna medicina mi nikaj dosti pomagala, pa sem zaradi sebe iskala vse posod. Tudi sem bila seveda radovedna, izvedeti, kaj ti več o življenju, pridobiti odgovore, kam, zakaj, odkje, ampak astma me je motivirala največ i pravzaprav zelo hitro se je to pa vsem pozdravilo, kaj ti energetska medicina prvo nas uči, kako pridobiti dovolj tiste energije kot enog življenjskoga bencina, a potem tudi lahko vsak pride do vzroka, do temelja svojih težava. In tista knjigica je pravzaprav samo zelo enostavno in poljudno opisano, kakve so sve možne vsakdanje koristi od ene tako velike znanosti, ki se temelji na zakonima fizike in kvantne fizike, a pravzaprav je namenjena kako da lažje živimo in da sami bolj vplivamo na zdravlje in na odnose, da imamo več moči, kaj ti življenje je zelo res intenzivno in neizprosno. Veliko krat v tem času slišimo, da imamo ljudje samozdravilne sposobnosti in dejansko se prebudijo verjetno takrat, kadar se povežamo z energijo zemlje, z mati zemljo in kadar pridemo do tega matriksa rdeče, oranžne, žive barve. Ja, seveda. Seveda so tudi energije i v vesolju, to su više frekvence. I če bi primerjali človeka ali ljudsko bitje sa enom stavbom, Matrix je tisti temelj. Vsaka hiša, ne glede na vrstu, mora imati bolj trden in zdrav temelj. Torej, če mi ulagamo na više nadstropja, na strehu,
tudi to potrebujemo, ampak prvo je temelj. In energetska medicina upozarja, da moramo svoje hiše, svoje življenja, svoje zdravje prenavljati od temelja, torej od zemlje in od zemaljske energije. Zanimivo. Torej, danes je v naši družbi dr. Suzana Landripet, sicer zdravnica, toksikologinja, ki pa vendarle uči ljudi, kako biti in živeti v obilju energije, tiste ta prave. In po Sloveniji pravzaprav pripravlja tudi brezplačna predavanja, kjer se lahko že kar naučite konkretnih stvari, kako to začutiti in kako nam je vsem dano. V Ljubljani v mesecu marcu 10. in 14. v Mariboru 13. in v Celju 11. Govori se tudi, da bodo datumi na Primorskem. Vstop je prost in brezplačen. Še enkrat pa lahko pogledamo telefonsko številko, če se želite na to predavanje tudi prijaviti. 051-258-085, vstop je torej prost in pa brezplačen. V Ljubljani, Mariboru, Celju in bojda da tudi na Primorskem. Se pravi, ljudje se pravzaprav naučijo, kako živeti oziroma kako upravljati in vzdrževati neko higieno tudi svojega energijskega telesa? Seveda. Na predavanje se ni treba prijaviti, kajti je dovolj prostora, ampak vsekakor se lahko pogovorimo, torej naj pokličejo vsi tisti, ki imajo kakva vprašanja še dodatna. A pravico do boljše energije imamo svi, in tisti matriks v zemlji je neutralen, torej svako bitje in rastline ga crkajo čez korenine, in živali, in ljudje, in svako bitje ga presnovi za svoje lastne potrebe. Otroci, da bi lažje rasli, se učili, poznaje, da lažje zdržimo življenje, starejši, da so bolj funkcionalni, torej res so ljudi zelo presenečeni, ko na delavnicama se učijo vaje in čez par minuta je popolno drugačen občutek. Na predavanjima ja seveda govorim bolj praktično in tudi če sebe predvajam energijo, tako da tudi po predavanju marsikdo se zahvali, kar takoj je začutil izboljšanje, spremembu, sproščenost, a na individualnim obravnavama oziroma skupinskih delavnicama se lahko učimo sami sebi pomagati. Torej, da nismo odvisni ne od energoterapeuta in čim manje od svih ostalih terapeuta na splošno, ki obstajajo. Se pravi, sami pridobimo znanje, ki ga potrebujemo? Ja. To je torej, kot ste že omenili, nama prirojeno, vsi to imamo, samo moramo zaželeti priti in to aktivirati, obuditi. Veliko je stvari, ki nam v tem svetu jemlje energijo. Prej smo že omenili recimo čustvene vampirje in vse ostalo, verjetno tudi ta izjemno stresen, prehiter tempo 21. stoletja kot takega in moralo bi nam biti dano pravzaprav ob rojstvo to znanje oziroma prebuditi to znanje, ki ga imamo, zato da ohranjamo, da imamo ves čas napolnjene baterije, bi lahko tako rekli? Ja, seveda, popolnoma ste v pravu in energetska medicina si prizadeva v to smer. Ivani v Ameriki že educiramo medicinsko osebje, tudi v nekaterim šolama se poučuje, na severu Evrope je že del zdravstvenog osiguranja. Torej, seveda je, ampak v družini otroci so odvisni od staršev in mi bi prvo čez starše rabili dobiti dovolj energije in kaj ti je danes življenje žal preintenzivno in prehitro, pravzaprav nikoli nemamo ta pravog počitka. Naši starejši so vsaj čez zimu počivali, kaj ti ni se imalo kaj početi v naravi, ki je tudi bila sva zmržnjena. Ampak danes nemamo ni dneva, ni noči, hitre globalne povezave in smo hitro sa svojim baterijama prazni in takrat se žal uklopi adrenalin, ki ga marsikdo zamenja za življenjsko energijo. Torej, ljudi so hiperaktivni, zdi se jim, da jim je dovolj manj spanca, da imajo energije, a pravzaprav živijo na adrenalinu
ki je notranja droga, doping in žal čez čas nas tudi od znotraj izčrpava. Mm-hmm. Mogoče se zaradi tega zgodi, da recimo ljudje delajo, hitijo, vse bom takrat, ko grem na dopust, in ko grejo na dopust, zbolijo. Tako, takrat se adrenalin preneha izlučevati in šele takrat telo pokaže, koliko je dotedanja zloraba bila. Tako da je zelo pomembno danes tisti sindromi pregorelosti, kronične utrujenosti, vse se to res lahko da umiliti, kajti čim pride matrik, se nadledvične žlezde izklopijo in se lahko vsav ta adrenalin izpere van. Kako na vas gledajo ostali zdravniki, ki mogoče še niso pripravljeni na ta naslednji korak oziroma niso pripravljeni na dejstvo, da obstaja nadaljevanje uradne medicine? Pa bolje ali manj so vedno pozitivne izkušnje, že na delavnicama do sedaj so bili in zdravniki različni, in psihiatri, in medicinsko osebje. Torej, to je bolj do samega posameznika odvisno, ampak čim kolega sliši, da sem tudi ja kolega, tisti študiji so res uradni, to je mednarodna licenca, to traja 4 leta, pa seveda še več. To ni kar tako in so res tudi zainteresirani, radovedni vsaj. Tako da je krasno in marsikdo od kolega mi tudi pošilja svoje pacijente, če ima občutek, da mu tabletke ne pomagajo kaj za dost, pa me pokliče, a lahko ti tistega pošljem. Ne vem, kaj bi sploh s njim več delo. Se pravi, govorimo že o praksi integrativnega pristopa, kjer so dejansko zajema tako uradno znanje, kot pa energijske tehnike. Na UCLA v Los Angelesu sem bila en čas, par let, del tima integralne medicine za obskrbo bolnica sa tumorom na prsima in res smo enkrat na teden se vsi sedli, od onkologa, nutricioniste, energoterapeuta, osebnog zdravnika in se pogovarjali, kako pa kaj bi svak lako od sebe pridonesel. Se pravi, skupaj za zdravje ljudi nasploh, se mi zdi, da sej človek, njemu je, mislim, da vse eno, kakšna tehnika je, metoda, kakorkoli že, glavno, da mu pomaga. Seveda. To je svima na koncu, kakva je posledica. Če je res razlika, če res pomaga, pa še posebej, če si lahko sami pomagamo, to je res ljudima zelo navdušujuče. Potem je tudi to. Ja. Najlepša hvala za tale pogovor, tudi vama. Predvsem pa za informacije, ki ste jih posredovali. In hvala, ker širite to zavedanje in besedo pravzaprav o tem, pa seveda tudi znanje, tudi drugim zdravnikom, da bodo začeli razmišljati drugače, da bomo na koncu vsi bolj zdrava družba, ker če takole pogledamo, nekaj zagotovo ni v redu s časom, v katerem smo trenutno, imamo najnovejšo medicinsko tehnologijo, vedno nove naprave, ogromno znanja, ki prej ni bilo na dosego, govorimo o, ne vem, anatomiji, fizionomiji in vsem ostalim, a hkrati največ bolnih ljudi v zgodovini človeštva kot takega. Ja, seveda. In zato energetska medicina pomaga pravzaprav uradnoj, ki ima določene omejitve, in tudi so sami zdravniki in medicinsko osebje zelo izčrpani energetski, kajti sa bolnima jim gre puno energije, tako da res je veliki uspeh. Je to uspeh, absolutno. Najlepša hvala še enkrat za pogovor. Takole različna predavanja se bodo zgodila po vsej Sloveniji, so brezplačna. Poglejmo torej v Ljubljani, v Mariboru in pa tudi v Celju, bojda pa da tudi na Primorskem. Torej v Celju 11. marca, v Mariboru 13. marca, potem pa 10. in 14. marca v Ljubljani. Ne potrebujete se predhodno prijaviti, samo pridete tja in doživite ter ugotovite, kako preprosto je živeti v obilju energije in vsega dobrega. Zdravja, sreče, zadovoljstva. Če kakšna informacija o tem in drugem, tudi na www.klepetobkavi.si, kjer imamo za vas pripravljene različne novice in vse minule posnetke. Torej www.klepetobkavi.si. Naj vam bo svetle. Poskrbite zase.